Zdaj, moje ime je Matej Rus, sem predavatelj podjetništva na Ekonomsko-poslovni fakulteti Univerze v Mariboru in hkrati tudi ustanovitelj in pa direktor tovarne Podjemov, v kateri smo zdaj. Se pravi, pred 10 leti, zdaj že malo več, pred 13 leti sem v bistvu skupaj z dr. Rebernikom, pa sem ga navdušil, ne, da štartamo tovarno Podjemov, se pravi ta univerzitetni inkubator. Jaz sem rekel, jaz sem tisti, ki bom to naredil, ne. Ideja je bila že prej sicer, ampak nekako smo iskali nekoga, ki bi bil pripravljen idejo realizirati. Idejo realizirati bomo spoznali, ni enostavno, namreč nekako svetovna literatura ali pa praksa kaže, da je sama ideja vredna približno 5% ali pa nekako sama ideja v celotnem biznisu, ne, predstavlja približno 5% vrednosti. 95% vrednosti predstavlja realizacija ideje. Se pravi, pomembneje kot to, da imamo dobro idejo, je to, da znamo to idejo uresničiti. Ali pa drugače, ideja je nujni pogoj, ni pa zadostni pogoj za uspeh. In ko recimo v današnjem času tukaj v inkubatorju se ukvarjamo predvsem z visokotehnološkimi projekti, visokotehnološkimi idejami. Se pravi, potem v nadaljevanju bom malo o tem tudi, bom tudi v predavanju oziroma v razlagi bom tudi vpletel nekaj podjetij. Visokotehnološka podjetja v osnovi imajo idejo za dober produkt, ekipe pa so velikokrat mlade, se pravi, ne vem, so študentje, so bivši študentje, so stari med 20 in 30 let in še nimajo veliko kapitala, se pravi, recimo, dost podjetij potrebuje za štart 100 tisoč, 200 tisoč, 500 tisoč ali pa celo več evrov. In ker ljudje nimajo svojega kapitala, iščejo investitorje. In investitorji, to so lahko poslovni angeli, se že slišali kdaj za poslovne angele. Poslovni angeli so bogati posamezniki, ki so že ustvarili neko kariero, ki so že ustvarili nek biznis in so potem pripravljeni investirati v nove projekte. Če ste mogoče kdaj gledali vdajo Dragon's Den na angleški televiziji, je v bistvu reality show, ki kaže v živo, kako se pogajaš z investitorji. Pa ravno zdaj, ravno ta trenutek, tudi včeraj sem gledal na A kanalu, nek drug reality show, kjer se tudi ljudje pred kamero pogajajo za investicijo. Žal se ne spomnim, pa nisem zasledil naslova te vdaje. Shark Tank se imenuje. Prosim? Shark Tank. Shark? Tank. Ok. Včeraj sta bila dva fanta, sta delala omake, iskala sta 500 tisoč evrov kapitala, dobila sta potem ponudbo za 50 tisoč evrov in sta jo, oziroma dolarjev, pa in sta jo tudi sprejela. Tisto, kar sem želel poudariti, je to, ne, da tako poslovni angeli, ki investirajo svoj denar v vaše ideje, kot tudi skladi tveganega kapitala, ki so v bistvu formalni skladi. Razlika med poslovnim angelom in skladom tveganega kapitala je ta, da angel vlaga svoj lastni denar, sklad tveganega kapitala pa zbere denar od finančnih institucij, od vlagateljev in potem v bistvu vlaga tuji denar v vaš projekt. Ampak za oba, tako za poslovne angele, kot tudi za sklade tveganega kapitala je značilno, da postanejo solastniki vašega podjetja. Se pravi, oni dejansko vložijo denar v zameno za lastništvo podjetja. Od 20 ali pa še manj 10 pa do 50%. Zdaj ponavadi pravi angeli ne želijo imeti več kot 50% vašega podjetja, ker želijo, da ste vi boss. Ne? Se pravi, da vi ohranite pozicijo, da vi naprej z polnim motivom razvijate svoje podjetje. Oni ne želijo prevzeti vaše podjetje, želijo samo biti z vami na istem čovnu, ko bo ta čovn uspel, ne, in potem želijo izstopiti, se pravi, govorimo o exitu, ne, želijo izstopiti bogatejši, kot so vstopili. In da se vrnem glavni poanti, ko oni presojajo idejo pa ekipo, kaj mislite, da jim je bolj pomembno? Prvorazredna ekipa pa drugorazredna ideja, ali prvorazredna ideja pa drugorazredna ekipa? Kaj raje vidijo? Kaj mislite, da raje vidijo? Kdo misli, da raje vidijo prvorazredno idejo, pa drugorazredno ekipo. Drugorazredno
idejo pa prvo razredno ekipo. Tako je. Se pravi, mogoče to preseneča, ampak poslovni angeli in skali tveganih kapitala izkušnje so jih naučile, da lahko še tako dobro idejo slaba ekipa, slab tim uniči. Namreč, ko se lotiš realizacije idej, je na poti uresničitve ideje toliko ovir, toliko ovir ali toliko nekih dodatnih zahtev, da mora podjetnik znati, v bistvu se prilagajati tem spremembam. Zdaj, v sodobnem jeziku, čisto sodobnem jeziku visokotehnološkega podjetništva, zdaj, če ste moči zasledili knjigo The Lean Startup, govorijo o pivotiranju. Se pravi, da moraš znati ti pivotirati svoj startup. Se pravi, ga prilagajati spremembam na trgu. Ne? Prilagajati nekim zaznam, nekim feedbackom, ki ga dobiš se strani potencijalnih uporabnikov, potencijalnih partnerjev. Namreč, tisto, kar je najtežje v biznisu, ne, je zadev, je produkt prodati. Ne. Mislim, ko sem bil še otrok, ne, se v socialistični Jugoslaviji ali pa takrat v tistem gospodarstvu, tudi v Evropi, ne, nikoli nisem imel občutka, da je kdorkoli skrbel za to, da ni mogel prodati. Ne. Vse, kar si lahko naredil, vse, kar so podjetja naredila, so lahko tudi prodala. Bolj je bil problem, ali znajo narediti kakovostno, ali znajo narediti dobre produkte. Danes pa, če greste malo po podjetjih, boste videli, da podjetja znajo dobro delati, imajo pa problem, kako te produkte prodati. Ne? Torej, dober produkt ni nikakor ne zagotovilo za prodajo. In ravno zaradi tega je pa še toliko teže pri podjetjih, ki se uveljavljajo na trgu, ki nimajo dobene reputacije, nimajo dobenega sem rekel, dobenih referenc, ne, je še toliko težje v bistvu pač prodret. Zato bi je začel v bistvu današnjo predavanje z zgodbo dveh fantov, Romana Ferenčaka in Tomaža Jevšnika. To sta dva študenta biotehnične fakultete, sicer iz Ljubljane, ampak moja prijatelja, zato v bistvu to tudi zgodbo boljše poznam. In bi vam želel predstaviti v bistvu po korakih njuno pot, kako sta dobila idejo, kako sta jo realizirala, da boste dobili občutek, kako lahko ena taka tipična pot izgleda, ne? Kako v bistvu, kako se lahko iz nič, ne, rodi neko podjetje. Zdaj, moče pozna, kdo je podjetje Ocean Orchids. Lahko dvigneš roko, če moče kdo slišal. Kje ste recimo slišali? Na televiziji. Ok, pa vi? Vlake nekaj sta študirala po... Kje? No, ni zemske, ki sta bila. Ok, pa sta jih tam? Ne, mislim, da sem zdaj, ampak živeli zvoljeno. Dobro, še kdo še je dvim roko? Na kakreni center bo organiziral en tak podobni. Aha, odlično, ok. Potem ste iz prve roke slišali, kaj sta naredila. Ne? Zdaj, tisto, kar je poanta te zgodbe, je to, da v bistvu, to, kar sem prej opisoval, ne? Če imaš ti dobro idejo, ti ne rabiš nujno resursov, se pravi denarja, tisti trenutek, ko se ti spomniš dobro idejo in v bistvu to, da nimaš denarja, ne sme biti ali pa ne more biti ali pa ni resnična ovira, da ne bi ti mogel svoje ideje uresničiti. Moraš pač, zdaj, seveda, če govorimo, da imaš dober tim, ne, se pravi, da si prava ekipa, potem bo prava ekipa našla pot, kako v bistvu realizirati projekt, če tudi nimaš danes denarja. In ta zgodba je pač en tak dokaz in takšnih zgodb poznamo še več sto. Ne. Jaz sem pač izbral to, ki je mogoče to taka poljudna in rože imamo vsi radi, ne. Ženske imajo rade, moški jih moramo prenesti, tako da vsem je to blizu. Ne. Zdaj, kar se tiče te zgodbe, ne, je potekalo nekako tako, da sta se fanta v študentski sobi ob pivu hecala, ne, kaj bosta v življenju počela, ne, se pravi, to več ne sanje o tem, kaj boš, ko bom velik, ne, kaj bom delal. In je v bistvu Tomaž rekel, da bi rad orhideje gojil. Ne, v bistvu želja delati z orhidejami, gojiti orhideje, prodajati orhideje. Roman pa je rekel, ok, gledaj, bom pa rastlinjak postavil.
Ne? Jaz bom pa zgradil, jaz bom pa naredil biznis iz tega, jaz bom pa ti pomagal v bistvu zgraditi rastlinjak. In imela sta nič denarja, ne? Oba sta iz družin, ki nimajo, da niso imele dost denarja, mislim nič praktično, ne? Imela sta za pivo in nič več. Ne? Se pravi, nista bila, bila sta navadna študenta v študentskem domu. Ne? Tako da, čist res tak tipični primer dveh študentov, ki nimata nič. Ne? In kaj sta naredila? V bistvu, torej, njuna ideja je bila, da bi v Sloveniji začela gojiti orhideje, gojila bi jih v Prekmurju, in sicer orhideje rastejo na 27 stopinjah Celzija, kar pomeni, da tukaj je premrzlo, ne? Razen letošnje poletje, ne? Je bilo vroče, ampak je drug problem, da mora biti visoka vlaga, ne? Se pravi tropska vlaga. Kar pomeni, da nikakor ne moreš to delati v naravnem okolju, ampak moreš zgraditi velike rastlinjake, ki jih moraš tudi ogrevati, se pravi ogrevati in vlažiti. In glavna ideja je bila, da je v Prekmurju kjerkoli zvrtaš luknjo termalna voda in da bosta z vročo termalno vodo segrevala rastlinjak in na ta način v bistvu znižala tudi stroške ogrevanja in v bistvu gojila orhideje. Zdaj, torej, bila sta v študentski sobi, nista imela nič denarja, kaj sta naredila. Naredila sta prvi korak, ki sta ga lahko naredila. Prvi korak, ki sta se ga spomnila, da sta ga lahko naredila, je bilo to, da sta šla na avtoštop na Nizozemsko, kjer je ta biznis pač doma. Ne? To ste vi rekli, sta šla na Nizozemsko. Ja. Torej, šla sta na avtoštop na Nizozemsko, tam sta si poiskala delo v enem rastlinjaku kot gastarbajterja, se pravi pač presajanje rastlin. In to sta delala. Ne? Presala sta rastline, učila sta se biznisa. Imela sta strašno srečo, ker v bistvu v življenju pa moraš imeti tudi srečo. Ne? Se pravi, ni vse pamet, je tudi sreča, ne? Da je bil lastnik tega, teh rastlinjakov, v bistvu tudi lastnik nizozemske borze rastlin. Ne? Se pravi, naletela sta na ljudi, ki so tudi v tistem biznisu nekaj več pomenili. Ne? In oni so hitro ugotovili, da sta nadpovprečno pametna, nadpovprečno zainteresirana, da nista tipična gastarbajterja, ne? Torej, da sta prišla z nekim višjim motivom in zelo hitro so se pogovorili, kaj je njen motiv in njim je bila ta ideja všeč, da bi jima pomagali, da ona da to v Sloveniji zaženeta. Namreč, Nizozemcem je interes, da prodajo sadike in tudi Nizozemcem je interes, da prodajo rastlinjake, namreč oni proizvajajo rastlinjake. In ker jim je bilo to v interesu, so jo oni povezali z nizozemsko vlado, tako kot ima v Sloveniji JAPTI, javna agencija za podjetništvo in tuje investicije, ima razpise za tuje investitorje, ki bi prišli v Slovenijo, so tudi imeli, je imela nizozemska vlada v bistvu spodbude za tuje investitorje, ki bi kupili nizozemsko blago, ne, ki bi, in ki bi potem bili tudi uvozniki za recimo določene artikle. In veste, da Nizozemska je ena izmed največjih pač izvoznic tudi rastlin in da je to bil dober case. Ne? In tam sta ona dva potem prišla do tega, da sta v bistvu dobila 100 tisoč evrov nepovratnih sredstev strani Nizozemske vlade, da pripravita poslovni načrt, potem dokumentacijo za sam, se pravi investicijsko dokumentacijo, so investicijsko dokumentacijo in vse pravne vidike, se pravi, vse pravne, potrebne pravne dokumente za izvedbo investicije. In takrat, ko sta dobila teh 100 tisoč evrov, se je v bistvu stvar začela zares. V Sloveniji sta začela iskati parcelo in sta v Dobrovniku, to je blizu Murske Sobote, se pravi, to je blizu Čakovca, ne? Sta v bistvu za hrvaški del publike, ne? Sta v bistvu našla parcelo 16 hektarjev veliko, kjer so se pasle krave in je bila v lasti podjetja njunega enega fanta strica. In sta ga prepričala, da bi on bil prvi partner v podjetju in da bi to zemljišče vložil kot stvarni vložek v podjetje. Se pravi, ona dva ne bi plačala cash, ampak bi v bistvu lastnik zemljišča postal solastnik njunega novega podjetja in strinjal se je. Ne? Strinjal se je in imela sta že zemljišče. Se pravi, zemljišče sta dobila kot investicijski vložek v podjetje. Potem sta prepričala družbo Nafta Lendava, da je na kredit, se pravi na up,
ne, na bodoče plačilo, začelo vrtati luknjo 1600 ali koliko metrov globoko in nekega zimskega dne je privrela ven topla voda, to je ravno slika, ko tule pač vroča voda brizga. Ne. Imela sta torej parcelo, imela sta vrtino, dobro, v mesta še pa imela več kot 2 leti administrativnega dela. Občina, ministrstva, dovoljenja, malo denarja, veliko dela, ne, se pravi, malo denarja, ampak ogromno nekih poti v Ljubljano, prepričevanja in tako naprej. Vse to sta oddelala, se pravi, oddelala sta cel administrativni del, kjer je bilo bolj pomembno njeno delo, ne toliko denar, dobila sta parcelo, pa pripričala sta podjetje Nafta Lendava, da izvrta luknjo na kredit. Se pravi, nista rabila še skoraj nič denarja, tistih 100 tisoč evrov nizozemske vlade je bilo povsem zadost, da sta naredila vso dokumentacijo. Potem sta pa, ok, imela sta to, kar sem povedal, ne, nista imela denarja. In takrat sta začela iskati investitorja in sta našla investitorja v družbi Poteza, ki je zdaj že v stečaju, se pravi, je propadla, ker je kupila novo Ljubljansko banko, tako da, to je pač žalostna zgodba, ampak torej, takrat podjetje Poteza še bilo in je imelo denar in podjetje Poteza je vložilo 3,6 milijona evrov v njun projekt. In sicer za 40-odstotni solastniški delež. Se pravi, takrat je v bistvu podjetje Poteza prvič dejansko, prvič stavno da takrat postala lastnika nečesa. Ne. Takrat je njuno podjetje dobilo na račun denar, s katerim sta lahko začela pač operirati. Ne. Torej, njuno podjetje je dobilo realno finančno vrednost, ne samo neko navidezno, nematerialno vrednost. In ko sta dobila ta denar, sta potem dobila še dodatne, pravzaprav sem se zmotil, 1,5 milijona sta dobila investicije in potem sta dobila še dodatne 4 milijone evrov kreditov slovenskih bank. Se pravi, 1,5 milijona investicije za 40% pa 4 milijone evrov kreditov za nakup tega rastlinjaka. In sta kupila prvi rastlinjak v izmeri 1 hektar, to je, vidite, to je velika, velika površina. In po nekem času sta potem kupila tudi prve sadike, jih v bistvu inštalirala in danes, zdaj že kar nekaj let, to je zdaj v bistvu že enih 6-7 let od tega, ko so bile prve sadike ali moče že več, 8, danes v bistvu prodajata v bistvu orhideje, pa verjetno tudi kdo izmed vas tudi že kupil orhidejo, ki je bila pač vzgojena v podjetju Ocean Orchids v Sloveniji. Zdaj, zakaj so investitorji pač investirali v to idejo. Investirali so zato, ker je bila prvič dobra, pa za naše okolje mogoče inovativna, nenavadna, ne? Se pravi, smo učili termalne vode, greti rastlinjake in pač vzgajati rastline. Zdaj je podobno zgodbo štartalo podjetje Paradise, če ste mogoče slišali, ki pač v bistvu je v sosednjih, v bistvu zelo blizu, ne? Pač prodaja Paradise, mislim, proizvaja Paradise po nekih inovativnih postopkih, tako da ta virus se širi, ne? Ekipa je imela dober track record, se pravi, ona da sta v tistih 2 letih, ko sta šla na avtoštop v Nizozemsko, ko sta se pogajala z vsemi ministrstvi in občinami dokazala, da sta sposobna se zmeniti, da sta sposobna poiskati rešitve in zato so tudi investitorji verjeli, da sta sposobna tudi naprej dobro peljati zgodbo. Med drugim je družba Poteza vmes že tudi stopila iz podjetja in to skrb s profitom, ona da sta po bistvu odkupila to od Poteze z bančnimi krediti, tako da na koncu koncu sta celo, ravno tik pred krizo, no, sta skoraj da mogoče celo malo nasedla, ne, ker sta v bistvu, sami veste, kaj se je dogajalo s temi menedžerskimi prevzemi, ne, pred krizo je bilo denar enostavno dobiti po krizi, mislim pa med krizo, pa ga je težko te kredite odplačevati, ne. In tudi samo vrednotenja podjetja so bila pred krizo bistveno više, kot pa bi bila zdaj, če bi ona da to odkupila, pač odkupila zdaj po krizi, ne? Mislim, pač ko je kriza že nastopila. Potem naprej imela sta jasno konkurenčno prednost, termalna voda dejansko res močno zniža stroške ogrevanja. Močno zniža stroške ogrevanja, ker plin pa elektrika bi bila popolnoma neekonomična, ker to bi bilo, skratka,
zdaj nimam točnih kalkulacij, ampak to bi bilo, sami stroški proizvodnje bi bili višji, kot pa so na Nizozemskem. Ne? Tako da se stvar ne bi išla. Potem naslednji dober faktor je to, da se z orhidejami lahko posluje na borzi. Jaz sem prej govoril o tem, da je produkte najtežje prodati. Če imaš ti borzo, na kateri se s temi produkti trguje in je stalna ponudba in povpraševanje, potem ni problem stvari prodati. Problem je mogoče edino cena, ne? Mogoče, če je cena nižja, ampak dobro, če je kriza, ne? Pa nimaš komu prodati, vsaj na borzi jih lahko prodaš. Se pravi, nekako ne more se ti zgoditi, da bi ti vse te rastline v lastnem rastlinjaku umrle, ne? Se pravi, da bi se v bistvu pač doživele pač konec. Ne? Plus tega je bilo dobro tudi to, da gre za investicijo v opredmeteno premoženje. Rastlinjak se lahko postavi, lahko se razstavi, lahko se ga premesti na drugo lokacijo. To je mogoče pa težje pri nekih investicijah v zdaj recimo aktualne recimo podjetja, ki dela različne aplikacije za iPhone, Androide. Ne? To je zelo težko, to je zelo težko. Potem, če stvar propade, je, nimaš nič primit, ne? Nič ni... Nič, ni dobene hipoteke, ni dobenih zemljišč, ne, skratka, nič ni oprejemljivega, tudi socialna omrežja. Ne, to so taki start-upi, ko v bistvu, če investitor, če podjetje propade, potem praktično ni več nič zavzeti. Tudi, če bi podjetje propadlo, bi banka lahko zarubila zemljišče, rastlinjak in bi ga lahko tudi v najslabšem primeru namenila za paradajs, ne, pač poskušala prodati drugemu investitorju. In njun poslovni načrt je kazal relativno dober return on investment, se pravi donos projekta. Mi bomo z urodjem za finančno načrtovanje vam bomo pokazali, kako lahko relativno hitro in enostavno pridete do prvih izračunov oziroma do prvih ocen dobičkonosnosti vašega projekta in potem v bistvu lahko enostavno z finančnimi pač formulami izračunamo tudi return on investment, se pravi tako imenovani donos investicije. In ker se je vse to v bistvu poklopilo, sta tudi ona dva v bistvu dejansko prišla do tega, da so investitorji bili pripravljeni v njuno podjetje vložiti denar. Zdaj ta zgodba kaže na to, pa ne bom se zdaj predolgo pri tem zadržal, ampak enostavno kaže na to, da je narediti biznis zelo, zelo kompleksna zgodba. Rekli smo, ideja je približno 5% celotne zgodbe. A kdo misli, da je ideja več kot 5%? A ima kdo od vas kakšno že lastno podjetniško idejo? Je mogoče kdo že prišel sem na šolo z idejo, ki bi jo želel resničiti? Ima mogoče kdo kakšnokoli podjetniško idejo? Ok, nimate. A kdo razmišlja, da bo enkrat v prihodnosti poskusil realizirati kakšno podjetniško idejo. Pa kdo verjame, da bo nekoč podjetnik? Ali vidite lahko, kdo verjame, da bo nekoč podjetnik? Kaj pa ve punca iz Zagreba? Najbolje podjetnice. Katera služba vam je najbolj, kaj sanjate v karjeri? Marketing. Marketing, se zaposliti v neki marketinški agenciji? To je sad, ti je odlično. Ok, odlično. Pa vi zade, punce? Nekaj, zade. Kaj imate, vi v planu? Mogoče podjetnika, mogoče. Kaj, vas moti, če vas malo vprašam, da vidim, da vam čute, kaj delate. Vi ste študent ali delate? Študent. Se pravi, vam je vizija podjetništvo, vam je vizija zaposlitev na univerzi, kje drugje. Nimate še nekaj sans, niste še spile kakega borovničovca ali pa... Nismo še da piva, ne? Ne, ali pa piva. Kaj se seda? Nič defin. Sanje nekaj? Nič definjava. Ok. Zade? Fantje? Ne, so želje, so ne, so... Pač... trenutna situacija moče mi najboljša. Pa... Trenutna situacija, glede časa? Ne, trenutna situacija na splošno preživišču. Celotna depresija, kaj bi temu rekel. Nas deprimira, ne? Recimo. Ok, kaj, sosed? Ja, prav veliko, kaj tega deprimira,
najbolj v tej krizi. Kaj pravite na, kaj pravite na, na podjetje recimo iz Ptuja, Lumar? To je Maribor. Prosim? Ne, oziroma Mariborska, no. Ja, kot pa smišna, verjetno nekak neko staro podjetje še iz prejšnjega predkrizo se... Ampak zakaj pa njim, zakaj pa njim raste prodaja? Ja, ideja je kako. A mislite, da so vsa podjetja zdaj v krizi? Mislim, da so mi prodali podjetje. Doma, mi so prodali ostricam. Ja, pa kako ima to vezo? Kao da sami niso mogli razvoj. Ampak, ja, to je tisto, ko sem jaz prej rekel, da podjetnik, dobra ekipa, ne, se mora znati prilagajati. Če ugotoviš, da sam ne moreš, ali je partnerstvo nekaj prepovedanega v biznisu, ali je partnerstvo nekaj slabega, ne, mislim, enostavno pač, ja, se strin, mislim, sem sam upazal, ne, da sami niso mogli, ampak so si želeli odpreti avstrijski nemški trg, ne, in so videli, da enostavno bo bistveno lažje, če se prilepijo na nekoga, da postanejo del neke večje zgodbe, ne, in postanejo pač sami solastniki neke večje zgodbe. Jaz imam raje še 1% Microsofta, kot pa 100% tovarne podjemov, ne, samo nijo 1% Microsofta, ne, tako da žal, ne. Kaj pa vidva? Jaz ti si poštiviral, da nekak tudi večje podjetje. Pa ste že razmišljali kakšne ideje? Niti ne. Ne, pa so sedj? Pesan nas. Prosim? Pesan nas. Vesolske tehnologije. Kakšne? Vesolske tehnologije. Va, zanimajo. In bi šli kam delat? Pesan pa nas. A ja? Ja, okej. Tu za podjetništvo ni kaj prostora. Priličen dobren so, da ne bi volili teh vesolskih poletov. Če mogoče kako podjetje za ne. Če vem nekaj kolega, mislim kolega, ne bodo poznamen pol podjetje, ki organizira pokopov. Ale, sin gre zelo dobro. Obstava pri nas tudi centr odličnosti, sem ravno včeraj sem gledal centr odličnosti za povezavi z vesoljem, ne, kjer so v bistvu recimo Dave Soft iz, mislim, da iz Hrastnika, iz Trbovelj, ki dela tudi za nas neke, neke softverske programe, za neke meritve, jaz niti ne vem natančno, ampak znajo točno zračunati, kaj pač nek satelit je. Tako da, ja, vesolje je zagotovo prihodnost. Tudi tam je največ denarja, oziroma se veliko denarja suče, ne. Zdaj, recimo tu za to odpravo na Mars, ne vem, koliko so rekli, koliko milijard dolarja je bila. Je bila vredna, ne. Da, kaj pa vi? Noče, da je vroče, ki ste nekaj. Z kjerega foha ste, mislim, mislim? Več sem na biodebniški izbiral. Potem še imel nizemska za pa... Ok. Ni isto. Se biotehnika, no, no, biotehnička, vi ste pa? Jaz sem pa na filozofski, pa v bistvu za eno magistrsko poučevanje. Tako da v bistvu želim različne znanja, predvsem zato, da potem lahko svojim učencem predstavim druge poti. Kubo, na mene ne ocenjujete po didaktiki. Super, gre. Kaj pa vi? Jaz sem pa poklical inženjer strojništva, nadaljujem študij na magistrski stopnji. Ukvarjam se z raziskovanjem zlitin na osnovi zlata in pa za športni menedžment v aviatiki. To gre skupaj, to dvoje? Gre. Ja, gre. Pač čisto je hobi, ampak se razvija tudi tudi skupaj. Ok, ideja kakšna? Ja, no, ideje, ki smo jih imeli vsaj, kar se tiče razvoja podarstva v Sloveniji, se razvijajo v tujini. Tam nas smo naredili en center, sem na to loškom velik naredil. Mislim, da to za Slovenijo dovoljno. Ostali, da se pa razvijem v tujini in trajamo. Ok. Lepa. Trenutno pišem diplomo iz gospodarskega inženirstva. Ideje, dosti sem. Sem kaj dnare, nijo, kaj? Ja. to je taki lahki izgovor, ne? Ok. Sem francoski oblikovalec in profesor za dizajn. In to je to. Zdaj sanjali v svojem podjetju? Ja, mogoče, ja. Pa, še nisem vprašal. Ja, sem gospodarski inženir, elektrotehnika, automatika, robotika, pa iščem še, tako bi del. Ne mali preprodaja, kakih tehničnih izdel, pa mali kva druga. Se že zaključili študij? Ne. Vi? Ja študiram pravo. Pač ena ideja, ki je nazadnje prišla kaj 5 ljudi, je pač spletni portal za mobilnost, študentov.
ker tega še trenutno ni, to bo pač da. Realizacija še. Da bi plačal? Da, ko bi se poskušali obrniti na denar Evropske komisije za mobilnost, ker ta portal bi v bistvu omogoča lažje študij. Kaj pa mislite, če bi Evropska komisija naredila razpis, da bi zgradila tak portal, ne? Koliko mislite, da se bi jih javila na ta razpis? Koliko jih je sposobnih to narediti? Sposobnih jih je, po mojem, mali milijon, ker je to podjetje. Svoj niše, pa ga plod. Ja, no, se pravi, težka pot, ampak no, jaz nič da rečem, da ni mogoče, ampak je... Je treba napraviti način realizirati, da si že dovolj daleč, da potem v bistvu te lahko potraja, ja, da nisem na samem na začetku. Ne. Pa še tule nisem vprašal vas. Ampak se vidim nekako v podjetništvu. Mislim, da zdaj pravi čas, da to da že par let sam sanjamo, da čim prej kakšen projekt failamo. Normalno nekaj izpelo bomo že. Co misli, a ste na IPF-u? Ne, v Ljubljani. V Ljubljani, ok. Pa kolega? Jaz sem študent arhitekture, pa tudi podjetništvo me zanimalo. Ampak ne toliko v Sloveniji, kot pa v Izraelu, že tam dosti lažje, pa start-up na tudi. Včeraj sem poslušal eno zgodbo dveh arhitektov, ki sta se sta tu vse prodala, sta šla v Avstralijo živeti. Tak da. Arhitekti imate taki univerzalni, mislim, ja. Tak, no, podobno kot zdravniki mogoče, no, kjerkoli si pa, če rečeš, da si arhitekt, si uporabna. Ne. Mi ekonomisti smo že omejeno uporabni pravniki, pa je že kar kriza v Ameriki biti pravnik. Ne. Že v Avstriji je težko biti slovenski pravnik. Ne. Tako da nekateri poklici so takšni, da kot poklic sam, ne, je kot neka vrsta obrt, ne, se pravi, si lahko vse posod po svetu, čisto ekvivalentno, tako da lahko angažirajo. Ne. Jaz sam imam že problema, ne, da je moje delo v bistvu vezano dosti tudi na neke specifične okoliščine, ne, in se zelo težko tako prodam, kot pa če bi bil recimo kirurg ali pa kakšen drug zdravnik. Ne. Tako da mora že v bistvu tudi potem tudi je pomembno sam jezik in pa vse ostale komponente, ki mogoče pri zdravniku niso niti toliko pomembne. Ne. Lahko operira tudi nekoga, ki ga sploh ne pozna njegovega jezika. No, toliko, da smo se malo spoznali. Ne. Torej, zdaj vi ravno ne bohtite od nekih idej, ne. Je pa seveda ideja te šole ta, da se vi spoznate različne elemente, ne, podjetništva, spoznate tudi različne urodja, različne pripomočke, da boste potem nekoč, nekje, ko boste potrebovali, potegnili to iz rokava in boste pač znali hitro odreagirati in pač poiskati prave rešitve. Namreč, kdaj te neka ideja doleti, je v bistvu je odvisno od časa in prostora. Jaz recimo sam sem doma iz podjetniške družine, imeli smo gostilne, starši še imajo vedno gostilne, pizzerijo, pa še eno drugo gostilno. In nekako sem se želel tisto najprej prevzeti, da bi bil naslednik. Potem pa sem bil ponudbo na univerzi in mi oče ni pustil, da bi doma prevzel gostilne, ker je rekel, da je to hard business, da je to v bistvu zahteven biznis. Ne. Zdaj, če bi imeli mi gostilno v središču Maribora ali po središču Ljubljane, ne, recimo v Ljubljanici, ne, ali pa v centru Zagreba, ne, potem je to prijetno super biznis. Ne. Če pa imaš v bistvu gostilne pa pizzerijo na periferiji, se pravi, recimo jaz sem doma iz Koroške, to je na meji z Avstrijo, to je 70 km od tukaj ob Dravi navzgor, ne, potem je pa v bistvu tam zelo velik problem kupne moči in pa zelo velik pač problem gostilne. Gostilna ni to, kar pa če recimo tule na Lento ali pa v centru Ljubljana, ne, se pravi, ni to tak obrat denarja, ni to tak biznis. In sem mu tudi hvaležen. Potem sem pa v bistvu sprejel delo na fakulteti kot predavatelj, kot asistent in sem pet let sem sanjal o tem, kaj bi jaz imel podjetje. Jaz bi imel podjetnik. Ne. Učil sem podjetništvo, študente so mi začeli zbadati, kako lahko učim podjetništvo, pa če sam nimam podjetja, če pojma nimam. Ne. In potem sem pač in sem, verjamte mi, da sem ena tri leta res razmišljal vsak dan, kaj bi jaz imel za neko podjetje, ne? Pa da bi bilo približno kompatibilno s tem, kar delam na fakulteti, da ne bi nujno rabo pač poučevanja pustiti. Ne? In sem našel potem v Ameriki na Stanfordu idejo, ko sem videl,
en tak inkubator v kleti fakultete, da bi tudi na Univerzi v Mariboru lahko imeli inkubator in danes imamo tule, če se boste potem sprehodili, je kar nekaj podjetij v inkubatorju, ne, in v bistvu pomagamo razvijati njihove ideje. Ne. Se pravi, zavedam se, kako težko je bilo meni, ne, ki se s tem profesionalno ukvarjam, pač poiskati neko idejo, ki sede na moj karakter, na moje veščine, na moje znanje, ki v bistvu je ideja, ki si jo želim izpeljati. Ne. Ker v bistvu meni nič ne pomaga, ali vam tudi nič ne pomaga ideja, v kateri ne uživate, ki ni vaša passion, ne vem, v bistvu predanost, vaša strast. Ne. Ker v bistvu vsako jutro se moraš zbuditi z veseljem, da boš tisto idejo razvijal. In meni uspeva to zdaj že 12 let, vsak dan, v bistvu živeti s tem. Čeprav mi je vzel v zadnjih dveh letih, ko je bila kriza, tudi ko ste vi rekli depresija, malo mi je udarilo to na bet, ne. Malo na depresijo, v smislu, ne napravo, nisem, ne rabim še zdravilno, ampak vseeno sem bil malo deprimiran glede vseh okoliščin, ampak v bistvu skupaj sodelavci smo iskali poti in mislim, da imamo pravo pot za naprej, da ne bo naslednje leto, ali pač da ne bomo nasedli, tako kot številna podjetja, ki gredo v stečaj oziroma likvidacijo. Ne. Tako da, zdaj pa, če ne bi bili toliko predani, toliko fokusirani, toliko bi rekel, na idejo privezani, ne, bi ne bi preživeli. Ne, ne bi, absolutno ne. In zdaj, ko pogledamo podjetje, ne, torej sem rekli, ideja je, o tem bomo v tem nadaljevanju govorili, ideja je približno 5%. Ne, okay, kaj potem še šteje? Štejejo ljudje, investitorji, drugi podjetniki, člani podjetniške ekipe, neki drugi ključni eksperti. Če ti v bistvu okrog sebe ne moreš zgraditi dobre ekipe ljudi, potem je zelo mala verjetnost, da boš ti uspel svojo idejo realizirati. Zdaj nekateri pravijo, da moreš od konkurence pobrati najboljšega prodajalca, pa ne, pa ključni ljudi. Ne. Zdaj mi nismo dobene konkurence dobenega vzeli, pa smo kljub temu uspeli. Ne. Se pravi, imamo neke umazane, neke dirty games, pa malo bolj take neumazane. Ne. Zdaj vi si lahko rečete, ok, jaz naredil arhitekturni biro, vse vzamem dva arhitekta, ki sta že priznana in ponudim 500 evrov večje plačo, pa akcija. Edino rabim začetni kapital, ne, da bom lahko te zagonske stroške kril. Namreč, ti ne moreš danes ustanoviti arhitekturnega biroja, jutri imaš pa že biznis, ne, ker moraš najprej dobiti naročila in pač biznis in potem lahko stvar za žene. Torej, pomembni so ljudje, potem so pomembni različni ponudniki storitev, recimo mi računovodski servis nimamo sami nimamo računovodkinje zaposlene v firmi, rabimo zunanjega računovodjo. Če imaš kompleksni biznis, rabiš tudi odvetnike, rabiš neke druge svetovalce, recimo če si inženir, rabiš mogoče tudi pri raziskavi trga pomoč. Potem viri financiranja, malo katero podjetje uspe brez kreditnih linij, bančnih kreditnih linij, poslovnih angelov, potem 4F, family, founders, fools and friends. Ne, to so nekak tisti začetni kapital podjetja. Zdaj, moji starši ravno niso, ok, moji starši so mogoče podjetniško orientirani, ampak niso ravno imeli veliko kapitala, ne. Imeli so gostilne, ampak ne zdaj veliko kapitala. Ne. Moj dedek je popolnoma kontra podjetništvu. Ne. Nikamor ne gre, vse mu je brez veze, vse je preveč tvegano, se pravi tak risk averse. Ne. Popolnoma nepripravljen prezema tveganje in pa je sigurno z penzijami, z pokojninami privarčeval, ne vem koliko, 100 tisoč evrov, pa verjetno mora bi mogel niti 1000 evrov spipati za podjetniško idejo. Ne. Skratka, to so neke okoliščine naših družin, ne, ko nekateri bi, nekateri ne bi, ne, pač v bistvu nekateri pa so sinček DOO, ne, se pravi, ali pa hčerka DOO, ne, se pravi, da imajo starši cash, pa mu kupijo firmo, ne. Aha, curica, ti bi imela neko kafič v centru grada, cuf, ok, ovde, ne, to imaš, ne, in to gre. Zdaj, vse te resurse, ne, pa je v bistvu najlažje pridobiti skozi mreženje, skozi networking. Da v bistvu, če poznaš ljudi, ampak networking v nekem pozitivnem pomenu besede, ne,
Namreč v Sloveniji se zelo dosti zdaj networking razume kot nek negativni kontekst. Ne? Vsi se poznamo in ostaja neka korupcija, neka sistemska korupcija. Ne? Na Hrvaškem je HDZ sistemska korupcija, vsi se poznajo, vse je povezano tam čez. Ne? V Sloveniji isto se pač nekaj stvari so kao povezane. Ne? To ni to mišljeno, ne? Ni to mišljeno, ta negativno pod mizo, igranje pod mizo, ne? Ampak govorimo o tem, da ti spoznavaš dobavitelje, spoznavaš kupce, ne? Pogovarjaš se v ekonomskih kategorijah, ne kradeš, ampak se pač dogovarjaš za biznis in ti se lahko dogovarjaš za biznis samo, če poznaš ta prave ljudi. Zdaj recimo, če imaš podjetje, pa želiš recimo prodajati nek produkt v Ameriki, kaj ti pomaga nek slovenski poslovni angel? Kaj ti pomaga nek slovenski investitor, ki mogoče še nikoli ni bil v Ameriki? Kaj ti pomaga? Kaj ti pomaga denar? Nič. Ti moreš v bistvu v Ameriki najti osebo ali pa ljudi, ki te lahko pripeljejo do ljudi, ki lahko kupijo tvoje izdelek. Ne? In priti v neko svetovno verigo, prodajalno, svetovno trgovino, dobiti stik z svetovnimi dobavitelji, ne, je v bistvu izjemno naporen. In če ti dobiš pravega investitorja, ki ima neko reputacijo, ki ima nek ugled, lahko klik, pa v bistvu stvar se lahko uredi. Tako da dejansko se tudi zaradi tega govorimo o smart money. Ne, se pravi, poslovni angeli ne daje samo money, ampak smart money. Smart, zato ker ti za denarjem dobiš tudi ljudi, ki imajo konekcije, ki imajo povezave, ki imajo torej nek network in oni te potem povežejo z pravimi ljudmi, da lahko delaš biznis. To nujno pripelje do tega, da moreš znati deliti svoj biznis. Ne? Ti ne moreš biti 100-odstotni lastnik vsega, če nimaš vseh resursov. Resursi pa so denar, resursi so povezave in če ti nimaš povezave, jih moreš kupiti, jih moreš nagraditi. Ne? Pa ne zdaj podkupnina v tem smislu, ali pa recimo provizija, ampak lahko tudi seveda provizija. Provizija je popolnoma nekaj normalnega. Ne? Provizija ni normalna samo, če se posluje z državo, ne? Ker se to smatra, da je pač podkupnina, ampak v normalnem biznisu je provizija nekaj povsem normalnega. Zakaj bi jaz za vas nekaj delal, pa se trudil, če ne dobim provizije? Ne? Mislim, zdaj ne govorim kot direktor tovarne podjemov, ampak recimo, da imate vi neki biznis, pa jaz imam neke povezave. Vi mene prosite za uslugo, da vas povežem, da vam pomagam prodati. Jaz bom rekel, ok, 5%, 10%, čisto normalno, provizija kot provizija. Ne? Nekaj popolnoma normalnega. Ok, to bomo šli hitro čez. Skratka, ideja, dr. Rebernik je govoril o poslovnem načrtu. Začnemo z idejo, naredimo poslovni načrt, prepričamo investitorje in začnemo biznis in potem rastemo ta biznis. Zdaj, ključno je, to, kar bomo kar se zdaj pogovarjamo, je to, da znamo vnaprej pravočasno prisoditi, ali je neka ideja dobra ali ni dobra, da ne bi vlagali tisoče in tisoče ur dela v nekaj, kar je brez veze. Ne? Ker je potem boljše tisto idejo ubiti, to, kar je rekel že dr. Rebernik prej, ubiti, pa štartati novo idejo ali pa modificirano idejo. Ne ustrajati za neko idejo, ki nekako ne dobimo pozitivnega feedbacka, kar naprej. In v bistvu, ravno zaradi tega, ne, v bistvu, ali pa ravno to je to, ne, da vsaka ideja ni tudi poslovna priložnost. Ljudje se danes bojijo na glas povedati idejo. Ne, zdaj vi sicer idej nimate, ne, nimate zdaj do svojih idej, to pomeni, da ni nekega strahu, ali pa zdaj ni strah, da bi meni kaj izdali. Ne. Ampak recimo, meni je prav smešno, ne, ko nekdo pride z idejo pa reče, podpiši no disclosure agreement. To pravi, v bistvu sporazum, da ne bom razkrival poslovnih skrivnosti. Mislim, pogledajte, če lahko jaz, asistent ali pa predavatelj na fakulteti, vašo idejo skopiram, koliko je ta vaša ideja vredna? Če je tako enostavno to izpeljati, da jaz samo slišim to, kar mi vi poveste, pa tako je popoldan, potem jaz to realiziram, koliko je to vredno? Razumete, kaj hočem povedati? Če tako lahko vašo idejo skopirati, da je nevarno, da vi meni samo nekaj poveste, pa vmes to idejo ukradu, potem je vaša ideja nič vredna, zato ker
dejansko zagotovo morate biti pripričani, da niste vi edini, ki imate to fantastično idejo. Ne? Plus tega, ideje se sploh ne da zaščititi. Se pravi, ne obstaja neko varstvo, pravno varstvo idej. Najboljše, bomo potem videli kasneje, najboljše varovalo za varovanje ideje je hitra realizacija. Ne? Hitreje, kot jo ti realiziraš, dlje, kot jo ti pripelješ, teže te nekdo ujame, teže te nekdo kopira. Zato je pomembno, ne, da mi na začetku pogledamo ideje, jih skomuniciramo in na osnovi feedbacka pridobimo informacijo in sicer, ali je ta ideja res atraktivna, torej, ali je res privlačna za potencialne uporabnike, potencialne kupce in če je, jo lahko imenujemo, da je to poslovna priložnost. Če mi ne najdemo pozitivnega feedbacka se strani uporabnikov, potencialnih kupcev, je brez veze. Mislim, je boljše koki cest pa film gledati, ne? Res. Brez veze čas zgubljati. Zdaj, danes se bomo pogovarjali o štirih elementih. Ne? Jaz sem zdaj tukaj tudi za vas pripravil v bistvu kratek opisek štirih elementov in na koncu v bistvu prazen formular o vaši ideji. To zdaj vam ni obvezno izpolniti, ampak bi bilo super, če bi to vseeno do sobote, ko se naslednjič vidimo, izpolnili in bi potem lahko debatirali o tej ideji. Poglejte, tudi če vi nimate zdaj svoje ideje, dajte poskušati poiskati neko idejo, ki vam bi bila pa všeč. Ne? Zato, da imate neko urodje za analizo, tudi za tisto, kar bomo delali potem z Juretom, se pravi poslovni načrt, da boste lahko razmišljali v kontekstu neke ideje. Ne? Mogoče že danes poskušate malo brainstormat, ali pa zdaj mogoče razmišljati, ne? Mogoče vas sem prosim, če si to... Malo tele razvedite. Če bi zmanjkalo, bom še dal kopira. Se pravi, ideja, ne, mora imeti, ali pa da lahko govorimo, da je neka ideja dobra, mora imeti te štiri karakteristike. Upam, da je bilo za vse dovolj. Poglejte, sliši se, vse to, kar bomo zdaj govorili, se sliši simple, ne? Po principu je simple. A v bistvu je v praksi težko. Ne? Po praksi je težko realizirati. Če mi, pogledajte samo en primer, preden da začnemo, preden da gremo na to. Recimo, poznate vsi iPad. Ok. A veste, da je iPad, da so ljudje čakali v vrsti pred trgovino, da se ga lahko kupili? Prvi iPad. Še zdaj taborijo, nekateri taborijo, ko izide nov. Zdaj za iPhone 5 ne vem, če bodo taborili, ker je v bistvu isti kot iPhone 4S, praktično malo je podaljšo, ne? Skratka, za iPad so ljudje v bistvu spali zunaj pred trgovinami, isto kot recimo za PlayStation. Pred 10 leti ali 8 leti je Bill Gates poskušal narediti tablični računalnik. Podobna ideja kot pa je iPad. Kak je bil odziv trga? Nikakršni. Sploh niso uspeli nič prodati. Ok, odmislimo zdaj za kompliciran operacijski sistem, odmislimo zdaj vse te butaste detalje, ne? Ampak tablični računalnik kot ideja je pred 8 leti pogorel, ali pred 9 leti. Steve Jobs, Apple je prišel z idejo iPada in ljudje čakajo v vrsti. Ne? Se pravi, pogledajte, da je tule dva message-a. Prvi message je, da ni toliko pomembna ideja, kot je pomembna realizacija ideje. Ne? Se pravi, ideja tabličnega računalnika je že bila prej. Ampak šele Apple je v bistvu naredil na način, da so kupci to sprejeli in so bili pripravljeni vrsti čakati, da so lahko dali $700 za napravo. Ne? Drug nauk, ki se mi zdi pa iz tega pomembno pa je to, ne, da v bistvu so kupci, se pravi, da je zelo težko doseči ta real value, se pravi ta value za stranko. Ne? Se pravi, da dejansko ustvariš to famo, ne, da so ljudje pripravljeni vrsti čakati za nek produkt. Koliko podjetij pa je v Sloveniji ali pa na Hrvaškem, recimo, ko smo zdaj pri tem, da so ljudje pripravljeni na glavo skočiti za ta produkt. Ne? Da bi čakali v vrsti. Je kak produkt, da so slovenski ali hrvaški produkt, da so ljudje čakali v vrsti?
SMM tola so češki pa poljski carini, ki bili pred še v stari Jugoslaviji super nori na Vegeto, ne? Če so mogli Vegeto, ne? To je bilo kot nekaj taki podkupnina, da so te čez mejo spustili. Ne? Jaz rad pijem C9, ne? Ampak ne bi pa vrsti stav, če bi bila vrsta, bi pil rajše vodo ali pa, mislim, ni frke, ne? Nisem zdaj odvisen od C9, ne? Tako da, dejansko to se res enostavno sliši, pa v praksi težko naredi. Ne? Se pravi, prva točka je clear value for the customer, ne? Se pravi, jasna vrednost za uporabnika. Če nekdo ni pripravljen plačati našega produkta, naše storitve, prej smo se pogovarjali med odmorom, kako težko je konferenco organizirati. Narediš super program, pošlješ vabila, narediš recimo kotizacijo, ne vem, 500 evrov, 400 evrov, pa v bistvu dobiš 3 kotizacije, računaš, da jih bo 300, ne? Samo, ne, šel sem glavo, ne? V bistvu kriza. Se pravi, danes je res problem, da ti greš v neke stroške, da greš ti v nek samozavestno v nek projekt, potem pa v bistvu na koncu ugotoviš, da ni povpraševanja, da ni kupcev, ne? In to je res dejansko, lahko so zelo visoka tveganja, pa zelo visoki finančni vložki. Ne? In zato so se tudi zdaj v praksi, ne, predvsem na področju IT-a, začele uveljavljati tako imenovane lean metode, lean startup. Lean startup ni nič drugega kot to, da uči, zdaj, kdo je tukaj programer oziroma informatik, kdo je to bil informatik? Ali ni dve informatik? Multimedija, vi ste fanti z multimedija, ne? Se pravi, ampak vsi poznamo te nove aplikacije, ne? Za iPhone, za Android, karkoli, ne? Ali pa tudi za računalnik. Zdaj, vsak inženir, inženiri ste pa večina, ne? Vsak inženir teži k temu, da je njegov produkt perfektni. V vseh smislih, ne? Da ima vse funkcionalnosti, vse fičerje. Praksa uči ali pa kaže, da moraš v bistvu narediti minimal viable product, se pravi minimalni še sprejemljiv produkt in ga čim prej dati na trg. Zato, da ti kupci čim prej podajo feedback, kaj mi všeč pa kaj mi ne všeč, da se lahko ti prilagodiš. Ne da ti zdaj v svoji garaži ali v svojem podjetju 2-3 leta razvijaš nek produkt, nek kao super, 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 ne? Ampak sploh nimaš neke povratne informacije z trga. Zdaj seveda pri informacijskih tehnologijah je to zelo enostavno, ne? Ti narediš nek programček, ga daš na internet in takoj dobiš feedback. V farmaciji ali po kakšnem strojniškem podjetju, ne, ali pa v gradbeništvu, ne, ti ne moreš kar virtualno nekaj zgraditi, pa potem, mislim, ne znam si predstavljati, kaj je v gradbeništvu minimal viable product, ne, da ti v bistvu zgradiš neko stolpnico na pol, ne, pač to, kar je nujno, pa potem vidiš, aha, sej mi je super všeč, aha, imeli bi še drugače kopalnice, aha, dobro, malo zrušiš, malo popraviš, malo pivotiraš, ne, in na koncu priješ do pravega izdelka, ne, se pravi, vse povsod logično te metodologije niso uporabljive, ne, najbolj so uporabljive pri informacijskih tehnologijah, kjer ti v bistvu, če ste gledali film Zuckerberga, se pravi, Facebooka, The Network, ne, Social Network, ste videli, da je on v bistvu v svoji študentski sobi naredil aplikacijo, da je naredil v svoji študentski sobi v bistvu podjetje. Ne? On je v bistvu študentske sobe vodil podjetje. Se znate predstavljati gradbeno podjetje študentske sobe? Ne? Kam daš bagre pa vse to. Ne? Skratka, to ni primerjave. Ne? Tako je tudi krivično mogoče, da posplošujemo potem. Ne? Ker v bistvu ta informacijska družba ne more meniti, da bo zdaj samo informacijska družba, ker moramo nekaj jesti, nekaj moramo spati, moramo imeti neka bivališča, ne? Torej, moramo imeti neko fiziko, ne? Se pravi, rabimo strojnike, rabimo gradbenike, rabimo torej, vse druge poklice in vseh drugih teh poklicih so tudi neki biznisi, neki produkti, ki pa mogoče nimajo te značilnosti, da bi jih lahko tako enostavno modificirali, prosim. Ali recimo to mogoče, ne vem, naslednji bolonki v počinu?
Ne, jaz bi rekel tako, če ti v bistvu uspeš dobiti več milijonov strank, ne, zakaj bi to bil balon? Ne? Recimo, mislim, bolj zastavljam neko vprašanje kot odgovor. Ne? Recimo, če vzame, poznate Talking Tom, ali pa Talking Animals? Poznate? Ja, mislim, da nimam. To so take male živalce, ne? Take mali medoti, ko ga pobožaš, lahko pa govori. Oziroma, ko za tabo ponovi, kar ti rečeš. Talking Animals, Talking Tom je glavni karakter. Ne? To je podjetje, slovensko podjetje Outfit 7. Outfit 7 je naredilo ta produkt. Mislim pa, da stane, zdaj osnovna verzija je brezplačna, če pa hočeš kupiti neke fičerje, neke oblekce, ne vem kaj, pač neke zahtevnejše fičerje, pa stane $1, $2. In zdaj več milijonov ljudi po celem svetu je kupilo te fičerje in oni so ustvarili čez 10 milijonov evrov prihodkov. A je to balon? To ni balon, to je 7 milijonov cash, mislim, to je 10 milijonov realnega cash-a. Vprašanje pa je, kako je to sustainable. Kako dolgo bo ta podjetje trajalo, kako dolgo bo ta karakter fancy. Ne? In oni morajo zdaj iti na nov val. Ne? Ampak gledajte, tudi v vsakem podjetju imaš ti življenjski ciklus nekega produkta. In če ti zaspiš, se pravi, da ti ne razviješ nov produkt, je itak konec. Tako da jaz mislim, da tista podjetja, katera imajo realni revenue stream, se pravi realne prihodke, niso balon. Absolutno pa obstajajo IT-u podjetja, ki so napumpala podjetja, tudi Facebook, ne, ki pa de facto je balon. Ker tam se gradi na bodočih pričakovanjih. Ne. In zakaj so investitorji kupili Facebook? Kdo jim je kriv? Jaz nisem kriv. Ne? Investitori so kupili tudi novo kreditno banko Maribor. Eni so delavci, so ekonomisti, so čakali v vrsti, da kupijo banko, to banko. Ne? Naš partner, super partner. Ne? Ampak oni so plačali 27 evrov za delnico, ki je danes vredna koliko? 1 evro. Za prvih 3 tednih je bila pa 42 evrov, ampak bomo potem kasneje videli, zakaj ljudje tega niso prodali. Ne? Ker tisti eni so ustvarili dobiček, ne? Eni so pač hočili še več, ne? Pa so upadnje zdaj na 1 euro. Ne? Skratka, pogledajte, tu je težko biti pameten, ali lahko rečemo, da je banka balon? Težko rečemo, da je banka balon, da bi eni verjel, da je balon. Pa ni balon, to so okoliščine so pripeljale do tega, da pač je, da se je gospodarska situacija poslabšala in je banka v krizi in je pa se vredno zmanjšala. Ne? Tako tudi Facebooka, ne? Če bo Facebook v prihodnosti delal prave projekte, ki bodo prinašali denar, potem bo ok, potem bo tudi vrednost delnice rasla. Če pa ne bo delal pravih projektov, pa to balon, ki se bo razpočil in bo šel na zelo, zelo malo vrednost. Tako da, predvsem je odvisno od tega, no, kako je podjetje sposobno realni cash generirati. Ne, realne prihodke. Če ti ni samo na nekih pričakovanjih pa na investitorjevih ocenah, potem je pa to res balon. Kaj ste hteli vprašati? A ne, da največji trenutni problem Facebooka, no, je v bistvu mobilni telefon. Pač imamo vsi te smartfone, samo problem je, ker Facebook se pač marketa s tem, da daje reklame gor. Kako daš potem na telefon reklame gor? Tam nimaš prostora, da bo se pogledati. Ravno Zuckerberg je ravno prejšnji ten dal intervju, pa je prvič javno priznal, da so tule zajo, ne? Da so v bistvu preveč dolgo ustrajali na HTML5 tehnologiji, da niso pač ni na nove tehnologije in da so v bistvu zanemarili mobilne aplikacije in pa v bistvu sposobnost, da na mobilnih aplikacijah oglašujejo. Ne? Ker recimo Google po drugi strani je fantastično podjetje, Google ima cash, koliko hočete. Ne? Ker v bistvu za oglasi v bistvu služi ogromno denarja. Ni več balon, Google ni več balon. Tako da, zdaj, jaz bi rekel, jaz se ne upam posplošiti, da je vse, kar je IT balon, ne, je pa dost balon, ampak tudi v gradbi ni što bilo dost balonov, če gledamo. Ne. Vegrad, SCT, taki baloni, da glava boli. Ne. Spoh ne moraš verjeti, da so lahko v bistvu nastali takšni v bistvu veliki baloni. Ne. Zdaj, malo, mogoče za hec, malo za res, ne, ampak to, kar bomo zdaj pogledali, je čista resnica. To je
7 smrtnih grehov, jaz sem v angleščini poiskal, zato ker pač moram imeti prezentacijo v angleščini. Sicer, jaz v bistvu nikoli se nisem angleščini učil v šoli, zato imam mali problem z splošnim govorjenjem, z splošnimi razlagami, neke splošne razgledanosti. Ne? Nimam problem z biznisom, razlagati biznis v angleščini. Ne? To pa že malo posega na področje neke splošne razgledanosti. Ne? In zdaj, v bistvu prvi je poželjenje. Pohota, se pravi prvi problem, ali pa prvi smrtni greh. Se tam zdi, da smo ljudje grešimo? Pa imamo to v sebi, te grehe? Kaj zato, ker smo ljudje do v bistvu izrablja to dejstvo, da smo pohotni? Kdo izrablja to dejstvo? Kateri biznis? Sem zdravo napisal. Playboy. Seksualna industrija, kakršna koli že. Zakaj? Mislim, da je bila spletna domena sex.com najdražja prodana spletna domena na sploh. Zakaj je bila najdražja prodana domena? Zato, ker je vredno največkrat obiskana, ker je največkrat iskana, ker je največkrat klikana. Ne? Se pravi, seksualne teme so na top prioriteti pri ljudeh in industrija to izrablja. Če ne bi imeli mi te potrebe, govorimo zdaj torej o potrebi, a bi lahko nekdo zadovoljil to potrebo? A bi bili pripravljeni plačati za to potrebo? Ne. Se pravi, pohota zagotovo je en tak, mislim, pač greh, na katerega industrija odgovarja za svojimi produkti. Naslednji je požrešnost ali pa, bi rekel, nenasitnost, ne? Kaj se tu dogaja? Kdo odgovarja na to potrebo? Fast food, McDonald's, potem neke hitre rešitve, ne? Se pravi, zelo v bistvu ne znamo počasi živeti, počasi pač nekih stvari, nekih materialnih stvari dobivati, ne? In v bistvu postaja podjetja, ki zelo hitro nam dobavijo. To dobava prek interneta, takoj dobiš pizza na dom, halo pizza, ne. Pokličeš, že reš, ne. Greed, zavist. Se pravi, neka potreba po nekem občudovanju, ne. A bi mi brali toliko te, recimo, jaz sem zdaj bil čez vikend v Opatiji, pa sem si kupil, kažem, ne Gloria. Ne. Ja, v Sloveniji Lady, pa Nova, tam pa ne vem točno kaj je bilo, skratka, ne bere te tjelo, meni tisk. Ok. Story. Ja, ok, to malo za na plažo. Ne? Čeprav v bistvu ne poznam dosti hrvaške cene, ampak recimo ali slovensko ali hrvaško. Ne? V bistvu gledaš, o, kak je ta super. Ne? Zakaj sem to kupil? Ne? Zakaj to rabim gledati? Znači, očitno v meni tudi malo tega, ne? Te zavisti, da malo gledam, kak pa so neki fancy smancy ljudi. Ne? Neki super, ne? Super elita, neki VIP. Potem Lenovo. A je kdo od vas vsaj malo len? Ko ležite na kauču, a ste pripravljeni kupiti ta TV, če bi vam zdaj v stranu vzeli ta upravljalec za TV, bi bili pripravljeni plačati 100 evrov, da ga kupite? Da tiš aplikacijo, da se na telefonu postaviš. Vam se ne zdi ta super iznajdba, v bistvu, da je daljinsko upravljalec televizije? Se znate predstavljati življenje bez njega? Ali pa recimo, da kokice v mikrolovki izpečeš v roku 23 minute. Ne rabiš tam v bistvu greti posodo, pa v bistvu pečeti kokice. Ne? Skratka, obstaja neke rešitve in zelo dosti biznisov temelji na tem, da rešujejo naš problem lenobe. Ne? Da v bistvu nam omogočijo, da mi vse iz kauča rešimo. Da s čim manj napora, s čim manj vlaganja energije, naredimo nek rezultat in temu težijo. Ne? Potem je še en smrtni greh, je jeza. Izražamo jezo, neko vročičnost. Ne? Kateri produkti nam lahko pomagajo, olajšati to jezo?
Ste kdaj igrali na PlayStation streljačine, vojaške igrice? Niste. Ok, jaz sem včasih med počitnicami, ne? Ne moram reči, da kar, so kar dobre, da lahko v bistvu ubiješ enega drugega masakr. Čist real, zgleda čist realno, ne? Skratka, če imaš potrebo, potem, samo ne smeš potem pač tega zamešati z stvarnostjo, ne? Da postaneš Batman, oziroma kaj je tisti drugi, ne Batman, kaj je postal oni, Jolly. Pa greš v kino do rano, pa vse, pa tam na Norveškem tak je, pač pobil dosti ljudi, ne. Potem je neka, zdaj temu reče v slovenščini, lahomnost, ne bolj kot neka želja po nekaj več, ne, nek pohlep. Kaj že ljudi žene, da v Las Vegasu igrajo na ruleti? Kaj ljudi žene, da sploh gamblajo? Žene jih neka želja, da bodo dobili neki veliki zadetek, ne? neka potreba po nekih velikih denarjih. Ne? Drugače, a je racionalno iti v kino, a je racionalno iti v kazino pa igrati ruleto? A je to racionalno? A je to nek pozitivni splen? A je lahko nek pozitivni splen? Mislite, da je lahko to igra z pozitivnim izplenom? Ne more biti. To je samo mogoče občutek. Vse rulete, ali pa vsi game aparati so nastavljeni tako, da recimo 30% dobiš ti, pa 70% dobi on. In ponavadi vedno na začetku, ko ti prvo igraš, ti malo več dajo, ne? In potem, ko malo več zaslužiš, se začne malo bolj v njihovo korist dodaje, se pravi so še pametne mašine. Ne? Se pravi, na začetku te not potegnejo v igro, te primamijo in nič koliko ljudi, ki so šli na ruleto ali pa kam drugam igrat, so zaslužili nek začetni denar in potem so enostavno, je cel sistem tako nastavljen, da na koncu so šli domov brez vsega. Ne? Ali pa so se naslednjič vrnili, pa so namreč vse verjetnosti, zdaj tisti, ki ste mogoče matematiki, vse verjetnosti so tako nastavljene pri igrah, da je večja verjetnost, da izgubiš, ko dobiš. Ne? In tudi, če ti kratkoročno dobiš, bi mogel biti dovolj pameten, da se takrat umakneš, pa da ne greš več tja, ampak daš denar na banko, ampak ljudje se vrnejo tja na kraj zločina in porabijo vse, kar se može biti prej zaslužili. Torej, če gledaj na ruleti zadanete milijon, prosim, ne poskušaš iti še za po en milijona, ne? Bodite zadovoljni s tistim enim milijonom. Ne? Potem ponos oziroma napuh, ne? Se pravi, biti bolj pomembno kot drugi, ne? V bistvu biti nekaj več. Recimo, poznate črno diners kartico. Če imaš črno diners kartico, lahko greš na dogode, kjer pride Bill Clinton, Naomi Campbell, pa drugi podobni kalibri, ne? Na letališču imaš posebno ložo, potem, če si vključen v neki golf klub, nek poseben, imaš, ko priješ na golf igrišče, svoj parkir plac, ne, rezerviran. Se pravi, obstaja, torej, ljudje imamo potrebo ali pa imajo potrebo po nekem odstopanju od povprečja in to se kaže pač potem, a ne, da takoj, ko imaš malo več, želiš v gledališču imeti boljši sedež, želiš imeti, torej, si pripravljen plačati več, ker če ne bi bil pripravljen plačati več, a bi lahko sploh prodali kakšno karto prvi razred letalo. Če ne bi bili ljudje pripravljeni plačati več, ne bi bilo tega, ne. Pa so ljudje pripravljeni plačati za let iz Londona v New York 10.000 evrov, ko plačam jaz 800 evrov za economy class, plača nekdo v prvem razredu 10.000 evrov. Jaz se tega niti nisem zavedal, da je to taka razlika, ampak za konferenco podim smo iskali ameriške predavatelje, pa so napisali, ok, toliko je fee plus first class flight, ne? Pa smo pogledali first class flight, pa je bilo več, kot smo mi sploh mislili za kotizacijo dat. Se pravi, mislim, da je bilo 12-13 tisoč dolarjev iz San Francisco v Evropo. Ne? 13 tisoč dolarjev za prvi razred. Ne? To so v bistvu veliki zneski denarja, ampak ljudje so pripravljeni to plačati, ker želijo biti VIP, ne. Tudi kakšne večerje, ki se organizirajo v Monaku, stane ena večerja 5.000, 10.000 evrov, dolarjev, ne. In če želiš tam biti, pač moreš to enostavno plačati.
tisto, kar sem jaz hotel povedati skozi to, je to, da če mi ne bi imeli nekih slabih lastnosti, ki so v bistvu lahko rečemo smrtni grehi, potem marsikakšna industrija, marsikakšen biznis ne bi tekel tako, kot teče. In ko presojamo ideje iz vidika, ali predstavlja velju za stranko ali ne, moramo tudi to imeti v mislih, a ne, koliko je nekih subjektivnih, pa nekih karakternih lastnosti ljudi, ki odločajo o tem, ali bodo neko stvar kupili ali ne bodo kupili. Se zavedate tega? Ne? Se pravi, to je zelo dosti nekih subtilnih, ne? Recimo, če greme skupiti zdaj kosilnico, kosilnico za travo kosit, ali je faktor, kakšno kosilnico ima sosed? Slovenija. Ok, ali objektivno smel biti to faktor, kako ima sosed? Ne. Kaj bi mogel biti objektivno faktor? Kaka je moja parcela? Kako pogosto kosim, torej koliko imam trave, koliko kvadratnih metrov, kakšna je trava, ne? To bi mogel biti faktor, ne? Ne pa kakšno ima sosed, ne? Jaz pa v bistvu gledam, sosed ima tako, jaz imel malo boljšo, ne? Ne? Kaj je to? Ne? Ne, to bi se mogel zdaj razvrstiti, ne? Ampak v bistvu to kaže na neko, razmišljajte tudi, ko sami ste kupec, koliko krat se odločate iracionalno, nakup avta, nakup kosilnice, nakup tudi v bistvu odločitev pri frizerju za frizuro, karkoli pača, ne, v bistvu je pogojeno tudi z nekimi dejavniki, ki niso vezani samo na vas, ampak so vezani na neko okolico in na dojemanje okolice in na te smrtne grehe, ki sem jih zdaj v bistvu pač opisoval. Zdaj, če gledamo pa malo bolj v real life, ne, recimo eno podjetje v našem inkubatorju Versor DOO je razvilo sistem za parkiranje v garažnih hišah. Zdaj, če ste mogoče tule v bolnišnici parkirali ali pa v Europarku. V bistvu v Europarku vas vodi tak sistem in vam kaže, če je parkirno mesto zasedeno, gori rdeča luč, to gor na vrhu, ne. Če parkirno mesto ni zasedeno, gori zelena luč. Mi že v bistvu, ko pogledamo na parkirišče, vidimo, aha, tam pa je en parkirno mesto prosto in hitreje najdemo prazno parkirno mesto, kar pomeni, da to zniža CO2 izpuste, ker pač hitreje najdemo, manj časa iščemo parkirno mesto, manj časa avto prižgan, pa logistiko, pa hitrost tega prometa v garažnih hišah pač pohitri. Hitreje ljudje najdejo prosta mesta. Zato so dobili 300 tisoč evrov angelske investicije. Zdaj seveda imajo težave ali pač izziv, kako to čim bolj masovno prodati. Ne? Namreč dober produkt ne pomeni še, da ga boš ti prodal. Namreč, koliko mislite, da je garažni hiši mar za CO2 izpuste? A vse, kdo vozi s kolesom namesto z avtom, zato ker bi želel ne onesnaževati okolja? Ste kdaj razmišljali o tem? Kdo se tukaj ne vozi z avtom? Zakaj se ne vozite z avtom? Ker bom stavljen v peš coni in je vse. Aha, pa vi? Mogoče in kovito je vrši v centru. Aha, ok. Ampak, kdo tisti, ki se ne vozi z avtom? A ima kdo okoljski razlog, da se ne vozi? Da želi biti prijazen do narave? Ne. Mislim, jaz to ne verjamem, ta bullshit, ne. Zato, ker se mi zdi, da smo vsi toliko egoisti, ne. Ali pa večina, 99,9% prebivalcev je tako vase usmerjenih, ne, da jih ne briga Grenlandija, pa višina morske gladine, pa vremenske spremembe, ne, to se pač... Ja, mislim, da je to problem izbire, da ne se tudi moče izbire, če bi imel tisti produkt, ki ne bi recimo osnoževal, bi šlo lahko moče zbral tisti. Ampak bi mogel biti še vedno avto, ne? Podobno. Na elektriku. To je že ena razlika, ko lahko 800 km za ne polnjeno naredi. Kar je v bistvu, ne. Pa cena, pričakovana cena pa bo 8000 na enoto, pa ni, ne. Mislim, toči cena je odličina, ali bom rekel. Ja, problem je verjetno samo o tem, da so pač ti produkti dražji in da v bistvu obstoječa industrija zaradi zaščite svojih interesov te nove produkte blokira ali pa jih v bistvu onemogoča, ne.
Tako. Prav te zelene stvari, pa to, naprimer to, ko smo se govorili, izpozicija, pa to v bistvu ni toliko naloga individualnega, ne, pač redu moralna naloga je, ampak to je v bistvu naloga države, pa vlade, da to naredi, ne. Pa reče, gledaj, da bomo pa šli proti temu, nekako da se odvajzi. Ja, ma kakšna je bila rešitev, kaj je bila država tu naredila? Ja, da bi rekla, pa še nim hišem, če nimate tega, bo pa višji davek. E, točno to, ampak to mora pa regulator pol narediti, ne. In zdaj imamo mi tisoč takih podsistemov, pri katerih bi mogel regulator to narediti. Zdaj pa ti imaš tukaj neko start-up podjetje, ki je naredilo to rešitev. A ne, zdaj ono piše predsedniku vlade pismo, pa reče, draga vlada, dajte vi tak zakon sprejeti, da bo moja rešitev favoriziral, ker je pač okolju prijazna. Mogo bi lobirati. Problem pa je v tem, da pa obstajajo še kakšni drugi interesi, ki, imajo pa še, ki so bolj uveljavljeni, pa imajo več keša, pa lažje lobirajo. Ne? Mislim, skratka, tu je vseeno je politika, zdaj, hrvaška, slovenska, ameriška. Gledate ameriške filme, vidite, kaj se dogaja. Pa to, kar so filmi, ni. Pa ne rabite gledati filme. Saj tudi, če gledate, kaj se dogaja v praksi, ne, to je ogromno neke take sofisticirane korupcije. Ne. To lobiranje se dogaja na način, da pač, ne vem, to, kar se je zgodilo z našim europoslancem, ne, pač, ne, to se dogaja, no. Jaz mislim, da face reality, ne, in v bistvu eno naše podjetje tukaj je želelo prodajati, so razvili vrhunsko mizo za, mislim, mizo, vrhunsko posteljo za bolnišnice. Bila je boljše funkcionalnosti, pa cenejša od tistih, ki jih zdaj bolnišnice kupujejo. A so uspeli? Niso uspeli. To je bilo to podjetje Versa. Začeli so z bolnišničnimi posteljami, naredili so fantastično dva študenta strojništva. Problem je v tem, da enostavno nista razumela, da sistem deluje na ta način, da tam ima nekdo neko provizijo in neko rento, ki jo noče zgubiti. In njima ni bilo razumno, ni bilo razumsko, zakaj zavarovalnica oziroma bolnišnica ni pripravljena kupiti pač teh postelj. In sta potem enostavno obupala. Ne. Mislim, problem je v tem, da če bi ona dva že v samem štartu razmišljala o tujini, ne, bi mogla tako nastaviti poslovni model, poiskati mogoče tujega partnerja, ki bi bil pripravljen to distribuirati. Ne. Problem je bil v tem, da sta ona dva izgorela na domačem trgu. Ne, da so uporabili vse resurse, da so do konca vrjeli in potem ni bilo več druge poti, kot tisto podjetje pač ugasniti. Ne. Potem so pa Angel njima predlagali to rešitev, pa so jima dali cash in logično, da sta začela delati to. Ne. Ampak govorim to, no, da je kljub temu, da je neka rešitev mogoče ima vredno za uporabnika, je še mogoče kakšna druga ovira, koja je mogoče ne, na prvo žogo ne poznamo, ne, ki jo treba premustiti. Zdaj drugo podjetje, ki je tudi v bistvu v osnovi ekološko usmereno, ne, je podjetje G1, ki je tudi naše inkubirano podjetje, ki je razvilo sistem za vbrizg plina, avtoplina v realnem času, torej v motor. Ne. Razvili so svoj kit, svoj inštalacijski kit in ga zdaj uspešno prodajo. Vmes so dosegli že 1 milijon evrov prihodkov, potem pa so jim zaradi krize malo prihodki upadli, pa plus tega, da so šli delati nov model, pri katerem se jim je pa v razvoju neka stvar zalomila in se je pač razvoj podaljšal in so imeli eno luknjo v prihodkih, ampak verjamem, da bodo zdaj v bistvu ponovno se uspeli. Gre enostavno za to, da so naredili sistem za avtoplin, ki je bolj zanesljiv, pa cenejši od konkurenčnih, je pa seveda tudi boljši produkt, pa cenejši produkt danes težko prodati. Ne. Ti moraš imeti razvejano prodajno mrežo po celem svetu. Če hočeš prodajati v Turčiji, praviš nekaj v Turčiji zanesljivega zastopnika. Če hočeš prodajati v Angliji, rabiš tam zanesljivega zastopnika. Kjerkoli želiš prodajati, trabiš imeti zanesljivega zastopnika. Plus tega rabiš ti dobiti dovoljenja, pa neke certifikate, te A-teste za vsako državo praktično posebej. Tudi, če imaš neki test, je obstaja kakva regulativa, ki je ščiti. Ne? V Nemčiji moreš še dati, recimo, ne mislim, da ADAC, določeno pozitivno mnenje. Skratka, vsaka država ščiti svoje proizvajalce na bolj odkrit ali pa na manj odkrit način.
ti v bistvu greš na gospodarsko zbornico, rečeš, kakšne so vire, da to izvažamo v Nemčijo, ni jih. Priješ v Nemčijo, vidiš, aha, rabim še ta, ta, ta papir, ta, kak se reče temu, neki Erlaubnis ali whatever. No, skratka, pač nek papir, ne, in če ga nimaš, si adio, ne. In potem rabiš en mesec, dva meseca, pol leta, da v bistvu pač te papirje pridobiš, ne. In to je prednost potem tistih, ki so že na trgu, da obvladajo vse to, da imajo to vse v bistvu utečeno. Tisti, ki pa štarta, pa se ukvarja s takšnimi neumnostmi, ne. Mislim, izgledajo neumnosti, ampak v bistvu so to neke ovire, ki pač ščitijo obstoječo stanje. In teh zaščit, ki ščitijo obstoječo stanje, je mogoče več, kot si sploh v življenju razmišljamo, ne. Zdaj, internet pa ta internetna podjetja so mogoče tukaj v prednosti, spet zato, zato ker lahko imajo, ker imajo neposredni stik z kupcem. Relativno ti lahko hitro prek interneta ljudi zastrupiš, razen mogoče na Kitajskem ali pa recimo v kakih drugi deželi, kjer v bistvu filtrirajo internet. V Sloveniji ne filtrira doben internet, ne. Vse jaz ne vem, da bi ga. Ne. V Sloveniji ti v bistvu lahko dostopaš do vsega, kar pač je na internetu. Ne. Na Kitajskem pa imaš v bistvu zelo, zelo limitirano, kaj pravzaprav sploh lahko vidiš. Ne. In vprašanje je pol v bistvu, kako lahko neko podjetje na kitajski trg prodre, če mu v bistvu vse v bistvu filtrirajo. Ne. Zdaj, naslednja komponenta, o kateri smo zdaj v bistvu že tu govorili, je dovolj veliko tržišče. Tebi nič ne pomaga, recimo, če ti zračunaš, da moreš prodati 1000 kosov, ne, da boš v bistvu rentabiln, tebi nič ne pomaga, če jih v Sloveniji lahko prodaš 100. Ne. Ti jih moraš prodati 1000 ali pa več in to tudi v tujini. Ne. In obstaja ogromno podjetij, ki so naredili fantastični produkt, ampak ga niso uspeli pač prodati dovolj na široko ali pa so se lotili neke tržne niše, ki je zelo omejena. Recimo zdaj eni fanti pri nas delajo produkt za slepe. Ne? Poglejte, slepih je ne vem koliko, 1% vseh ljudi je slepih ali manj kot 1%. Ne? In to je že nekaj tak subset ljudi. Zdaj pa od teh 1% ljudi mora imeti, spet gledaš, ne? Ali imajo dovolj denarja, ali imajo to tehnologijo. Ne? Se pravi, če hoče imeti njihov produkt, mora imeti pametni telefon. Pametni telefon stane 500 evrov. Imajo dovolj denarja, si kupijo pametni telefon. Ne? Se pravi, ti imaš v bistvu ogromno nekih omejitev. Ne? In bolj, ko greš v neko tržno nišo, manj je v bistvu potencialnih strank, ki so pač pripravljene ta produkt kupiti. Po drugi strani je pa res, da bolj, ko greš v tržno nišo, večja je vrednost, da bodo stranke to kupile. Ne? Zdaj, recimo, pred enim tednom je bilo v medijih objavljena informacija, da je Ferrari dosegel rekordne prihodke. Kriza je, njegovi produkti so ekstremno dragi, a on ima real rekordne prihodke. Kje je tukaj racijo? Obstaja torej tržne niše, kjer enostavno veljajo druga pravila igre, kjer veljajo druge zakonitosti in ni rečeno, da v splošni krizi ti ne najdeš nekega trga, kjer bi lahko pač dosegel dovolj visoke prihodke, ampak pomembno je, da ti vnaprej pogledaš, da vnaprej poskušaš oceniti v bistvu kako velik je trg. Jaz sem recimo fantom svetoval, ki delajo produkt za slepe, ne, da pogledajo druge produkte za slepe, neke analize za druge produkte za slepe, pogledajo, kakšne tržne deleže imajo, kako uspešno so tista podjetja, recimo palice za slepe, pa neka druga pomagala za slepe, da poskušajo iskati neke analogije med enim produktom in trgom in tem njihovim produktom in trgom. Ne, se pravi, da poskušajo na nek način si pomagati z nekimi analogijami in poskušati oceniti, kako velik je trg. Namreč, problem je, če ti vložiš preveč denarja v razvoj, potem se ti pa zgodi, da trga ni, ali zaradi birokracije, ali zaradi korupcije, karkoli pač. Potem naslednja točka C je, da mora biti produkt inovativ. Tu se veliko krat ustavimo pri tem, da v bistvu ljudje nas razumejo, ki jim to predavamo, da mora biti v bistvu izdelek ali pa produkt svetovna revolucija, kar sploh ni res. Produkt mora biti boljši v nekem smislu, lahko je lepši dizajn, lahko je boljša funkcionalnost, lahko je hitrejši za uporabo,
lahko je lažji, lahko je konc koncu tudi cenejši, ne? Se pravi, da si inovativen, da pač ceneje ponujaš neko storitev, recimo kot je Ryanair ali pa EasyJet. Ne? Njihova konkurenčna prednost ni to, da letijo više, hitreje, ampak enostavno, da letijo ceneje. Ne? Ne dobiš sicer sendviča, ampak se ceneje pripelješ iz enega kraja v drug kraj. Ne? Se pravi, ti moraš imeti nekaj, kar v bistvu te razlikuje. In ti zdaj lahko v bistvu inoviraš produkt, ne? Se pravi, imaš v bistvu nek obstoječ produkt ali neko inovacijo, pa imaš nek poslovni model, obstoječ ali pa neko inovacijo. Recimo, inovacija poslovnega modela je recimo del. Poznate del. Del je v bistvu, del ni več taka super firma, to so, recimo ta monitor je del, ne, ali pa ti monitori so del. Ne. Del ni več to, kar je bil. Ne. Bil je relativno še bolj uspešen, kot je danes. Oni so v bistvu tudi šli na nizko cenovno ali pa na relativno ugodnejše računalnike in kjer so iskali priložnost te prodaje preko interneta. Se pravi, ti si lahko pač računalnike kupil preko interneta, na ta način so izločili neke umestne člene v verigi in so v bistvu pač znižali marže in procente tistim na umestni verigi in na ta način naredili računalnike bolj dostopne za uporabnike in so v bistvu de facto inovirali poslovni model. Poslovni model recimo je, oziroma recimo produkt, ne, je inoviral Apple, recimo iPad, iPhone. Ne. Recimo iTunes, ki pa v bistvu prodaja muziko preko interneta, je pa tako nov produkt, kot tudi nov poslovni model. Ampak recimo, kaj zdaj poskuša narediti Apple? Na katerem področju poskuša narediti podobno kot pri muziki? Podobno poskuša narediti pri filmu. Ali mu to uspeva? Še ne. Želeli so objaviti Apple TV, oziroma so že objavili, no, ampak v bistvu tam nekako štopajo, ker enostavno nimajo soglasja glavnih studijev, da bi dali najboljše filme, zadnje filme na Apple TV in če ni zadnjih filmov, potem je v bistvu brez veze, ne? Ljudje tega ne bodo uporabljali. Tako da, potrebno se skratka zavedati, da lahko inoviramo tako poslovne modele, kot tudi same produkte ali storitve. Zdaj, predem da, oziroma še gremo na zadnjo točko, pa ko gremo še najprej to, se pravi feasibility pa profitability, ne? Se pravi, v osnovi feasibility pomeni, da si ti to sposoben narediti stroškovno, časovno, da se stvar sploh izgre. Ne? Marsikdo ima neko idejo, za katero ne zna pojasniti, kako jo bo realiziral, koraki. Kaj boš naredil, kaj je korak 1, korak 2, korak 3, korak 4. Če meni pride nekdo, pa reče, da bo naredil vesoljsko ladjo, ni problem. A znaš ti meni povedati približno, kako boš ti prišel do tiste vesoljske ladje? Če znaš ti meni opisati, pa se vsak korak make sense, se pravi, sliši racionalno, razumsko, ok, I believe you. Ne? Če pa v bistvu sploh ne zna opisati, kako bo on do tja prišel, pa začne biti agresiven, češ, vi ne verjamete v mojo idejo, pa v bistvu vi sploh ne razumete, ne? Ok, pojasnite, prosim, kaj bo naslednji korak? Kaj bo naslednji korak? Mogoče znajo razložiti, tako kot sta ta dva fanta od Orhidej, približno, kaj bo naslednji korak. In če zna nekdo razložiti korake, potem mu lahko tudi neki investitor verjame in zaupa, da je sposoben, se pravi, da je sposoben idejo realizirati. In marsikakšen inovator, inventor, ni sposoben povedati korakov, ki bo jih naredil. Samo govori o svoji ideji, ni pa sposoben opisati korakov, ki bi jih prihodil. In a bi mu vi zaupali, da bo to naredil? A bi vi vložili v njega svojih 100 tisoč evrov, težko prisluženega denarja? Verjetno ne. In potem tule ne smemo niti, ne sme doben do menega obtoževati, ne? Ker v bistvu put the money where your mouth is. Če podpiraš to idejo, daj denar, daj svoj cash, ne državnega, daj svoj cash, ne? Če tako verjameš v neko idejo. Ampak problem je, da ogromno ljudi ne zna pokazati stroškovnega vidika in pa časovnega vidika realizacije neke ideje. In na koncu mora biti zadeva profitabilna.
dobrodelnost oziroma neprofitnost, ne, to je samo larifari. Če ti v bistvu nisi sposoben ustvariti profita, ti sploh ne moreš poplačati vseh vložkov, ki si jih naredil, ki si jih vložil v projekt in ti tudi ne moreš narediti naslednje iritacije, se pravi naslednjega razvojnega ciklusa. Ti ne moreš, če ti nimaš profita, ti ne moreš vlagati v razvoj produkta. Ne? Se pravi, profit je nujen za razvoj. Pomembno je tisto, kar je profitnost, pa ne profitnost, je bolj v tem fora, ali ti produkt nameniš za razvoj produkta, za razvoj podjetja, ali ti profit nameniš za lastno bogatenje, se pravi, da si dividendo izplačaš. Ne? Se pravi, zdaj, če pogledamo mi najboljše slovenske podjetnike, Akrapoviča, Pipistrel, recimo Seaway, kaj delajo ti ljudje z dobičkom? Kaj mislite, da delajo? Ti ljudje vsi puščajo denar v podjetjih, to so pravi podjetniki, ki živijo s podjetjem in v bistvu puščajo denar v podjetju in ga namenjajo za razvoj podjetja. Se pravi, to je tista prava, tisti pravi attitude, tisti pravi odnos do podjetništva, da ti v bistvu profite puščaš not. In zdaj, če ti v bistvu uspeš za vse te štiri segmente najditi ustrezne argumente, potem se splača pristopiti k pisanju poslovnega načrta, kar bo v bistvu nadaljevanje govoril Jure. Ne? Če tukaj nekako ne najdeš pametnih argumentov, je bolje to idejo opustiti in poskušati iskati modificirano idejo ali pa drugo idejo. Ne? Pa to ne zato, ker bi v bistvu mi bili cinični ali karkoli, ampak enostavno zato, ker morate prihraniti svoj čas in energijo za mogoče bolj pomembne stvari, za bolj vredne stvari. Ne? In zdaj za konec, ne, proti koncu smo, ne, se pravi, ko se pogovarjamo o zaščiti ideje, rekli smo, ideje se ne da zaščititi. Če pa želiš idejo preveriti na trgu, pa jo moreš komunicirati. Ne? To je zdaj v bistvu konflikt interesov. Ne? Se pravi, komunikacija pomeni razkrivanje. Nekomunikacija pomeni ščitenje. Ampak nekomunikacija pomeni ni feedbacka, komunikacija pomeni je feedback. Ti pa rabiš feedback, če hočeš biti secure, ne? Se pravi siguren, da si na pravi poti. Kako zdaj to narediti? Zdaj, če imaš ti neko tehnično rešitev, ne? Se pravi, da si strojnik, ki ima lahko nek nov neko novo napravo, nek nov način delovanja neke naprave. Oni imajo možnost, da to zaščitijo s patentom. To boste danes popoldne vse spoznali v podrobnosti. Se pravi, ščitenje s patentom, kjer ti država podeli za 20 let pravico, da ti samo ti uporabljaš to napravo. Ko ta perioda poteče, lahko vsi ostali tudi uporabljajo to napravo. Zdaj, seveda, problem je, če ti v bistvu dejansko tako kot Coca-Cola, če imaš neko recepturo, ne, če bi oni patentirali, kaj bi to pomenilo čez 20 let? Vsi bi delali Coca-Cola. Kaj ima Coca-Cola? Nima patentirano, ampak imamo kot business secret. Ne. Oni imajo kot poslovno skrivnost in ta receptura ni znana. Ni znana. Ne. In to jim omogoča, da zdaj že koliko, več kot 100 let, v bistvu delajo Coca-Cola ekskluzivno oni sami. Ne. Bila je celo neka piratska akcija, da je nek zaposleni v kogakoli želel izdati skrivnost Pepsi-Coli, pa ga je Pepsi-Cola sama prijavila. Ne? Zato, ker enostavno bi bil to prevelika blamaža na trgu, v bistvu bi lahko tožila tudi Coca-Cola, Pepsi-Colo za krajo intelektualne lastnine. Ne? Tu je zelo, zelo pomembno pač razmisliti, kako in kaj. Tudi patentiranje v tekmovanju med slovenskimi podjetji, recimo pa kitajskimi podjetji, se veliko krat izkaže za jalovo. Marci kateri slovenski podjetnik pravi, razvijajo produkt, ga patentirajo, grejo na sejem, grejo prodaja. Čez pol leta je isti produkt na trgu iz Kitajske. Kaj boš naredil? Kaj boš naredil? Boš se tožil s Kitajci? Na katerem sodišču? Kitajskem? Ne? Razumete? Ne? To je brez veze, ne? To je čist brez veze, ne? Mislim, tja prideš, halo, je, kdo ste vi? Ne, mislim, brez veze, ne? To skratka ni poanta. Poanta je pač
podjetniki ugotavljajo, ne, še posebej tisti, ki so na globalnem trgu, da je včasih edino hitrost, ne, to je ta zadnja, edino hitrost je tista, ki jim omogoča pač najboljši razvoj. Se pravi, razviješ nov produkt, ga lansiraš na trg, ga prodaš. Čez pol leta, ko Kitajci skupirajo tvoj produkt, recimo, ko ukradejo produkt, imaš ti že nov verzijo produkta. Se pravi, si vedno en mali korak pred konkurenco in ta način ti v bistvu uspevaš dejansko pač zadrževati svojo konkurenčno položaj in pa svoje prihodke in pač prodajo. Ne? Zdaj, če imamo nek oblikovalski dosežek, recimo kot je Coca-Cola, kot silhueta, ne, se pravi kot oblika steklenice, ali pa v bistvu, recimo tukaj, če gremo pred CD-vit, imate vi ta zamašek, ki dozira, kaj se temu reče, dozator, no, ko v bistvu pač zavrtiš in se CD-vita vsuje noter v vodo, ne, in jo zmešaš, ne. To bi lahko verjetno zaščitilo tako z dizajnom kot z patentom. In lastnik tega podobnega patenta je tudi dr. Vojko Pogačar, ki vam bo predaval. On je bil prvi, ki se je pogajal za CD-vito, ne? Ampak ker v bistvu niso imeli rešitve do konca narejene, ker je CD-vita kupovala rešitev na ključ, ne? Se pravi, takšno rešitev, da jo samo še implementiraš, so potem kupili od nekega nemškega podjetja. Ne? To je še zdaj njegova frustracija, da niso takrat mogli to CD-viti prodati. In tudi zdaj tule eno podjetje, s katerim je povezan v bistvu naprej, poskuša razviti za medicinske namene, se pravi, da bi se zdravila na tak način dozirala pa mešala, oziroma da bi se še en korak prej, da bi hrano recimo na tak način kakšne misli ali pa kaj podobnega, da bi na ta način lahko vsi mešali. Ne? Zdaj živimo vedno hitreje in je fajn, imaš mogoče sabo tako steklenico, zmešaš hrano pa spiješ. Copyright je v bistvu zaščita avtorskih pravic, ampak to je v bistvu samo za glasbena dela, filmska dela, zapisana dela, ne, se pravi knjige, pesmi in tako naprej. To je pač mogoče bolj za omejeno na neke avtorje. Potem najbolj razširjena je registracija blagovne znamke, v bistvu, ker blagovna znamka je tisto, ko priješ v trgovino, ne, je v bistvu, vse ko mene žena pošlje v trgovino, je katastrofa. Ne. Jaz rad imeti eksaktno navodila, ne zdaj hrenovke, ali pa recimo pralni prašek, ne, jaz rad imeti eksaktno navodila, ki govorijo recimo, ne vem, Ariel, oranžna barva, Ariel zeleni, pa kaj gor piše, ne, ker v bistvu prideš v trgovino, vidiš, da imajo pet različnih Arielov, ne, pa potem ne veš točno katerega, pa vidiš, da imajo dva zelena, zdaj ne veš več, kateri je ta pravi zeleni, ne. Skratka, to ni tako, kot je bilo včasih, ko si imel en pralni prašek, pa eno maslo, pa en sir, ne, zdaj imaš v bistvu toliko izbire, da če si kot nekaj, mislim, pač, če greš po nakupih nekdo, ki sicer ne nakupuje, ne, rabiš, pa nočeš doma biti krega, ne, rabiš imeti res eksaktna navodila. In blagovne znamke so tisti diferencijator, ki pač v bistvu diferencirajo ponudnike med sabo in vlaganje, blagovna znamka sama kot taka, če ne vlagaš vanjo, se pravi, z marketingom, ni dost vredna. Ne? In največ so vredne tiste blagovne znamke, ko ljudi na ulici vprašaš, katero pijačo piješ. Ne? Poznaš Jamnico? Ja, poznam Jamnico. Zdaj, ali je to zato, ker jo je pač reklamirala recimo Janica Kostelič, ali je to zato, ker je pač, ne vem, zakaj jo poznajo. Pač jo poznajo. Ne? Pa recimo Argeta Pašteta, ali pa recimo... Zdaj, Google je ena izmed najbolj prepoznavnih blagovnih znamk, pa niso nič kaj vlagali posebej v reklamo za Google. Ne? Ampak enostavno so naredili produkt, ki ga vsi uporabljamo in ga vsi poznamo. Ne? Tako da, zdaj, kako ne blagovna znamka se veljavi, so različne poti, ne? Ampak registrirati jo pa moramo, ne? Zato ker dejansko s tem, ko jo registriramo, onemogočimo drugim podjetjem, da bi pod istim imenom delovali na trgu. No, zelo pogosta je pa, kot sem prej omenil, poslovna skrivnost. Tam, kjer v bistvu je gre za neke recepture oziroma za neke postopke, ki jih lahko skrijemo v podjetju, ne? Še posebej v kakšnem družinskem podjetju, je
ni dobro patentirati, zato ker čez 20 let bo lahko tudi do drug to kopiral. Recimo, en tak primer je govoril kolega, ki je predaval za intelektualno lastnino, je rekel, da v Italiji obstaja družinsko podjetje, ki je iznašlo način, kako iz paradajza koščice ven izlušči. Če bi oni to patentirali, bi v bistvu po 20 letih ne bili edini, ki lahko to znajo narediti. Ker niso patentirali in imajo to kot družinsko podjetje, lahko samo 5 ali 10 ljudi vstopi v tisto zgradbo, tam se ta proces zgodi in je to top secret. Ne? V bistvu, tako da umreš, če to izdaš. Ne? Mislim, pač, to je taka skrbno varovana skrivnost družinskega podjetja in pač je potrebno potem na to tudi ustrezno paziti. Ok, jaz sem vas pa že prej vprašal, če imate kaj idej, nekak niste imeli kaj dosti idej, jaz upam, da boste zdaj šli na kosilo, zdaj kosilo je vaši lastni reži, tako da potem se po urniku vrnete ob 14. uri, ne? Lahko gledate na svoje urnike. A 14.30. 14.30 se vrnete in nadaljujete z Juretom, mi smo tudi tukaj prisotni, tako da predlagam, da zdaj ta čas izkoristite pa razmislite o kakšni ideji, ki vam bi bila všeč. Razmislite predvsem v tej luči, ne? Ali obstaja kakšen vzornik, katerega bi vi radi posnemali, da bi radi bili v njegovi koži? Ne? Mogoče zdaj ne zberite nekoga, ki je star 60 let, mogoče zberite nekoga, ki je star 30, 25, 35, se pravi, da je nekje blizu vaše starosti, je pa malo plus 5, plus 10 let, da se boste lažje z njim identificirali. In potem lahko vi razmislite, ali pa ko bomo to delali, boste lahko razmislili, kaj so pa oni naredili, da so uspeli. Ne? Se pravi, analizirajte tujo idejo. Poiščete se torej vzornika. Bo težka naloga. Težka naloga bo. Eno podjetje, SP ali DOO, ki dela neko dejavnost, ki vam je cool. Ne? Ki bi jo vi tudi želeli, da bi rekli, jaz bi pa tudi to podjetje, jaz bi pa tudi vodil to podjetje. Ne? Skušajte to poiskati. Potem bomo v soboto, ko se bomo ukvarjali za poslovnim načrtom, lažje delali in se o tem pogovarjali. Ne? Ok, imate še kakšno vprašanje? Jaz upam, da vam je bilo vse do zdaj vse malo zanimivo, da vidite, da ste na pravi poti, da boste spoznali dosti novih stvari. Zdaj ima, Jure ima danes še takšno ekonomsko obarvano temo s poslovnim načrtom, potem pa sledijo pravni vidiki z intelektualno lastnino, ki so specifični, zanimivi, zahtevni, mislim pač, skratka, in naslednjih dneh potem sledijo spet do drugačne stvari, tako da mislim, da smo poletno šolo zastavili zelo pestro in da bo v bistvu ravno zaradi te pestrosti pač neka posebna dodana vrednost, tako da jaz upam, da boste uživali v njej, vidimo se pa tudi zvečer na druženju, ne? Ok, dobro, mi pol pa dober tek, tako da bi vas jedili.